Z dr. Urošem Grilcem se srečamo ob vznožju krvavca. Tukaj se že z vstopom v kabinsko žičnico prične prava pustolovščina. Sicer boste škrate srečali šele pri brunarici Sonček, vendar se že z nakupom škratove beležke na blagajni prične dogodivščina vašega življenja. In ta dogodivščina se imenuje Pot pastirskih škratov na krvavcu. Otroci so na poti pastirskih škratov na krvavcu na misiji. Oni namreč pomagajo pastirjem rešiti planino pred škratim urokom. Škrate so na krvavcu, tako kot danes, prignali slabo vreme, pastirjem nagajajo na vsakem koraku in otroci na tej poti na doživljajskih točkah iščejo škratorunske simbole, ki jih na koncu sestavijo čarobni izrek. Škratorunščina je poseben jezik, ki so ga razvili prav za ta čudovit otroški projekt. In rešitev na koncu? No, tole nam pa avtor in idejni vodja res ne more izdati. Ne smemo seveda povedati in razkriti, kaj je seveda tista rešitev, ampak lahko samo povem, da je zelo, zelo glasna in ko na koncu seveda otroci rešijo to svojo nalogo, je planina spet cvetoča, srečna in sončna. To je pravljično doživljajska pot, ki vas in vaše malčke popelje skozi gozdove in pašnike. Vas nahrani z dih jemajočim razgledom in razburka vašo domišljijo. Vse skupaj pa se je pričelo s slikanico. Pot pastirskih škratov na krvavcu je zgodba, ki jo družine, šole, vrtci lahko doživijo potem tudi v naravi. V izhodišču je zgodba, izvirna slikanica o pastirjih in škratih iz krvavca, ki prinese neko osnovno zgodbo in poveže neke ključne identitetne točke krvavca. Otroci se naučijo zanimivih informacij o pastirstvu na tem predelu. Doživijo stik z visokogorjem in spoznavajo zeliščarstvo. Seznanijo se s svetom pohodništva in življenjem na planini. Projekt je delno sofinanciran iz evropskih skladov. Okoli 120 tisoč evrov je prispevala Evropa. Veliko pozornosti se je namenilo vrhunski ilustraciji knjigice, 11 lesenim skulpturam v naravi in številnim koristnim didaktičnim elementom, vrhunski celostni podobi projekta in oblikovanju. Prav gotovo bi v tej celoti, kot je bil projekt zastavljen in potem tudi v celoti realiziran, brez evropskih sredstev to ne šlo. Produkt je v celoti dostopen v 4 tujih jezikih. V angleščini, italijanščini, nemščini in češčini. Na tej poti se prepleta več različnih vsebin, ki pa prav vse širijo znanje in željo po odkrivanju narave. Z odprtjem se prilagajajo vremenu, obiskali jih boste lahko, ko skrvavca izgine snežna odeja. Na dobrih 3 kilometrih svežega zraka in čudovite narave bo cela družina vsrkala vse lepote te gore. V poletni sezoni pa bo iz Ljubljane vozil do sem poseben avtobus. Evropa je tako podprla tudi tiste najmlajše in jih založila z znanjem, jim spodbudila lastno razmišljanje in jim poklonila dobro mero zabave in veselja. Objavo vsebin je podprl Evropski parlament. Evropski parlament ni bil vključen v pripravo vsebin in ne odgovarja za predstavljene informacije in stališča.